Pozdravljeni, dragi gledalci v podcastu, kjer bom z gostjo Ivano Buble, ki je učiteljica AIQ metode prve stopnje, govoril več o njenem procesu oziroma kaj je vse od leta 2014, ko sva začela delati skupaj, takrat še v bistvu klinično somatiko, ni bilo še AIQ metode, in pol naprej v teh 8 letih, v bistvu skoraj že 9, bo 8,5, kaj je dosegla z uporabo AIQ-ja na področju lastnega samozavedanja, izboljševanja samopomena, urejanja odnosa do staršev in do sebe in do otrok. Namen podcasta je predvsem to, da v praksi ali pa iz prve roke zveste, kako AIQ lahko pomaga pri urejanju kroničnih stanj ali pa kroničnih težav, ki jih ima določena oseba zaradi staršev. Se pravi, ali da je on kot odrasla oseba še zmeraj pod vplivom staršev, ki je že neprimeren za njegovo starost, da prihaja do kršenja zakona časa, da starši vplivajo na njegovo življenje in na njega na neučinkovit, neprimeren ali pa celo škodljiv način. Tega je na žalost zelo veliko in večinoma se tako starši kot odrasel otrok sploh ne zavedajo teh medsebojnih povezav ali pa medsebojnih vplivov, ker v bistvu primarno potekajo na podzavestni ravni, se pravi skozi, tako kot jih pri AIQ imenujemo, čustvi druge stopnje. Ampak kljub temu, da se jih ne zavedamo, niti mi, niti starši, ki na nas vplivajo, seveda in mi na starše, imajo dolgoročno zelo negativen, pogosto celo uničujoč vpliv tako na starše kot na odraslega otroka in seveda potem tudi na otroke od odraslega otroka. In program, ki ga bom imel med 6. januarjem pa 14. februarjem naslednje leto, je namenjen predvsem tem, da bom na njem učil stvari, ki sem jih učil Ivano. Veliko tega sem skozi njen primer, ker je bil zelo specifičen in tudi v bistvu zelo tak močen, v bistvu zelo zahteven, bomo rekli, sem skozi njeno predanost pa odločenost, da stvari uredi, tudi spoznal, dodelal, razvil. Tako da tudi program, ki bo januarja, je seveda tudi si sama zaslužna, da sploh bo, ker je tudi s tvojo pomočjo, skozi tvoj primer, skozi tvoje izkušnje, se je razvilo znanje oziroma bilo je polno vprašanj, zakaj so stvari take, kot so. In ta vprašanja smo pol v bistvu razmišljali o tem, oblikovali odgovore in razvili pristope, pravila, uporabo vaj, način učenja, ki je potem seveda tudi omogočil take spremembe, da lahko kljub na videz nespremenljivi preteklosti, ki se je že zgodila in na njo ne moremo več vplivati za nazaj, čeprav v bistvu lahko, samo ne na tak način, kot večina ljudi poskuša vplivati ali pa upa, da lahko vpliva, da lahko kljub nespremenljivi preteklosti spreminjamo dejanja v sedanjosti in s tem v bistvu razvijamo nov odnos v prihodnosti, tako nas do svojih staršev, kot naših staršev do nas, kot nas kot staršev do svojih otrok in v bistvu s tem postopoma brišemo negativen, izjemno močno negativen učinek travm, kot so druga svetovna vojna ali pa prva svetovna vojna, ali pa še prej, še par generacij nazaj, ko je bilo izjemno veliko trpljenja, izjemno veliko sovraštva, izjemno veliko grobosti, surovosti v ljudeh, ki so takrat pač v tem surovem okolju morali preživeti in je tudi seveda bilo logično, da so takšni. Hkrati so pa v bistvu s svojim delom pa s tehnološkim napredkom
razvili ali pa ustvarili boljše čase, v katerih v bistvu smo zdaj. In pride potem vedno bolj do vedno jasnega izražanja, da v teh dobrih časih, v katerih smo, ne moremo optimalno funkcionirati, če imamo podzavest še iz onih slabih prejšnjih časov. In namen AEQ-ja in tudi programa, o katerem govorim, je glih to, da se lahko s posebnimi pristopi, ki se jih ljudje na programu učijo, pride do znanja in orodja, kako postopoma spremeniti podzavest. Se pravi, tisto, kar si ti delala v zadnjih 8,5 letih, bo tukaj bilo tudi na podlagi izkušenj iz tvojega življenja, pa iz tvojih dejanj možno spoznati, ne sicer seveda v celoti, ker je potrebno bistveno več časa kot 30 dni, ampak v zadostni meri, da ljudem, udeležencem programa postane jasno, zakaj njihovo življenje ni takšno, kot bi lahko bilo. Tako da lepo pozdravljena. Hvala. In, za povabilo in za lep sprejem. Prosim. In v bistvu na začetku bi te kar vprašal, da predstaviš pač, kakor lahko, kakšno je bilo začetno stanje leta 2014, avgusta, mislim, da sva začela. Ja. Ali je bilo septembra? Konec avgusta, dobro se spomniš. Tako, ja. No, se spomnim, kot je bilo včeraj. Kako sem te zagledal, se je rekel, holy, ko pa ne, zdaj s tem naredim. Ja, se tudi spomnim tvojih besed. Ja, v bistvu namen, zakaj si sploh prišla do mene, takrat je bila skolioza, Tako je. ki je bila zelo močna, in v bistvu s tem sva začela delati, pa če boš povedala svojo perspektivo ali pa kak je to izgleda z tvojega konca. Okay. Se pravi, ja, res je, avgusta 2014 sem v bistvu pristopila k Alešu. Moje, kako bi rekla, bila sem v situaciji v življenju, ko sem res čutila, da moram nekaj spremeniti. Nisem pa vedela sploh ne kaj. Pogovarjala sem se veliko s prijateljem, ki tudi dobro pozna Aleša. In je on rekel, daj ti prvo svojo skoliozo pošlihti, pol pa vse ostalo, ne? Nek začni. Ne? No in tako je bilo, poslala sem svoje slike, ne? In si mi dal termin, sem prišla tukaj in se postavila pred tebe in se spomnim, da si pač vprašal sploh, kdo sem, kaj sem, ne? In jaz sem seveda prvo se pohvalila, kaj vse sem jaz dosegla v svojih 34 letih, ne, prav, ne, 2 fakultete, 4 otroke, hišo zgradila, ne vem, pač sem imela potrebo povedati, ne, kaj so te dosežki, ne, naj bi bili pomembni. Ti si me pa sam pogledal, pa si rekel, kaj si tako nasilna do sebe. Ne, in se spomnim tistega, ko si me ruknil, ko čak, temu nekaj ni jasen. No in potem se je začel dejansko bolj kot ne najin pogovor, ki je za tvojimi vprašanji in podvprašanji meni odkril miselni proces. Ne. Se pravi, si ti mene vodil v neko mojo podzavest, ki mi ni bilo vedno všeč. Ne. Pa zelo si reagiral, se pravi, na moje besedne zveze, ki sem jih uporabljala, si jih potem ti s temi vrnil nazaj in si mi ti povedal, kaj jaz govorim. Se pravi, jaz sem mislila, da govorim eno, slišali se je pa drugo, ne, in sem povedala drugačne zgodbe. No, na vsaki terapiji si mi začel pač z AEQ-vajami, ne, kjer je v bistvu čisto na prvi terapiji se spomnim, da si me dal na mizo in to moram povedati, si mi takoj povedal, kateri del skolioze imam, katero rotacijo, se pravi, ortopedi so rabili ne vem koliko slik, rentgenov, pa tistih ravnil, da so mi izmerili vse te zadeve, ko si ti meni s pogledom pač diagnozo dal, ne. Glede na te rotacije si mi tudi pač učil delati vaje oziroma si me učil čutiti mišice, ker jaz dejansko sem bila tako zategnjena, da niti nisem čutila niti svojega položaja, niti nisem vedela, kako se držim, kje je rama, kako imam noge, kako imam boke. Tako da skladno s tem vajami, s tvojim pogovori sem prihajala v neko novo ravnovesje. Ne.
In tako sva delala potem naslednjih par let. Prvo leto zelo aktivno, ne vem, če se spomniš, skoraj 2-krat na teden. Pol kasneje smo to po kakšen mesec podaljšali med terapijami. In z vsako terapijo je bilo pri meni neko novo odkritje. No. In kar lahko rečem je, da stvari, ki si mi jih takrat govoril, jih nisem vse razumela. So se pa nekako utrnile v spomin, da se še danes zgodi, ko neko situacijo doživim, potem razumem, kaj si mi hotel takrat povedati. Ja, ostane noter. Tako, ja. V glavi. Tako da moje stanje 2014 je bilo tako, da sem bila pač mati 4 otrok, zelo velikim problemom v partnerski zvezi, ker je pač partner zvezo zapuščal mene samo. Zelo ozko obkrožena z mojimi starši in njegovimi starši, ne? Ker vsi so bili tam za mene, pa dejansko nihče. Se pravi, nihče za mene tako, kot sem, vsi za mene tako, kot bi oni hoteli, da bi jaz bila. Kako so te videli, ne? Tako, ja, jaz pa zelo trudila, da bi dejansko ugajala, da bi izpolnila te zahteve tudi s tem, da bi bila plačana z njihovo ljubeznijo. V letu 2014, ko je bilo ta tenzija tako zelo močna, sem jaz v bistvu že pol leta prej sem prišla k tebi, če lahko rečem, tako sesula, kakor da bi se en dan zbudila in dojela, da nekaj ni v redu, da ne morem tako živeti, da je premočni pritisk iz vseh strani. In takrat sem jaz to na hitro hotela urediti, ne, se pravi, vsem povedati, kar jim gre. Kar jim gre, ja. To seveda tako ne deluje, ne, da spremeniš svet okoli sebe. In sem doživela bumerange. Kar pomeni, moja akcija je pošla veliko reakcijo kontra, ki je mene še bolj obremenila, ne, in se zadeva ni reševala. Stvar je bila vedno slabša, jaz sem bila vedno slabša, okolica je bila vedno tudi v slabem stanju. No. Z pristopom k tebi in z metodo, ki si mi jo pač učil, sem pa dejansko urejala sebe, s tem sem urejala tudi svojo okolico. Ne bom rekla okolico v celoti, ker nimam vpliva na vse, ampak v svoje okolje sem pa spreminjala in s tem so se spreminjali tudi odnosi do mene. In kar se mi je zgodilo, je to, da vsi ti ljudje, ki so bili zelo blizu mene, me naenkrat niso mogli sprejemati, ker sem se spreminjala in me niso navajeni kot take. Lahko pa rečem zdaj za nazaj, da vidim, da so me spoštovali, ker sem kazala suverenost. In celo mogoče malo strahu do mene, ne, ker zdaj pa kot da sem izžarevala neko moč, ne, sem pa čutila neko vrsto moč v kontekstu, da lahko sama. Kar pomeni, ne rabim se podrejati nekam drugemu, zaradi tega, ker sem nemočna, ne morem sama, ampak dejansko lahko sama, zmorem. No. In sem to delala res, kako bi rekla, zelo počasi, ne, se pravi, to je dolgoročen proces. To ni tako, da naslednji dan po terapiji je bilo vse v redu, ne. To je proces trajal par let, ampak počasi se je spreminjala okolica. Spreminjali so se potem seveda ljudje okoli mene, tisti najbližji odnosi, nekateri so se pač kompletno prekinili in še danes niso vzpostavljeni nazaj. Zdaj pa, če lahko apliciram na svoje starše, ne, se je pa zgodilo to, da so se sprva zelo odmaknili, ker me kot tako niso sprejemali. Potem so se pa začeli nazaj približevati in na začetku je bili ravno tako, kakor da so še vedno hoteli isto, pa so testirali, ne. Koliko si odločena. Koliko sem jaz odločena, ne, da bom držala svoj ego, ali kako bi rekla, svoje stališče, ne, da bom dejansko jaz delala zadeve tako, kot jaz hočem. Samopodoba, ja. Predvsem oče mi je zelo hotel pokazati, da delam narobe, se pravi, da je to napaka, da moje odločitve še vedno niso pravilne. Jaz sem pa zaradi tega, ker sem bila zdaj močnejša ali pa stabilnejša, mu znala povedati nazaj, da ga niti ne briga, da je to moja odločitev, ne, da stojim za tem, ga odmikala od sebe. In na začetku zelo agresivno in zelo nespoštljivo, ne, moram priznati. Pol pa kasneje sem pa našla neko metodo, kako bi rekla, da sem ostala do očeta spoštljiva, pa mu tudi vse povedala. V bistvu si, če pogledaš zdaj, si dvignila čustveno zrelost. Ne? Ja. Prej je bila nižja, pa si v bistvu lahko pač, ker z drugimi lahko komuniciramo samo znotraj
svoje čustvene zrelosti, ne, in zdaj na začetku je bila podobna očetovi in je pa tudi tvoja komunikacija z njim bila na približno njegovi ravni. Ja. Pa ko si pa ti dvignila svojo čustveno zrelost, si pa lahko mu dala vzgled, kako se lahko, kako bi se on mogel do tebe vesti, ne, in je pa zdaj tukaj je zmeri spolzek teren, ko recimo to stranke naredijo, je lahko v bistvu trajna zamera, ne, ker starš enostavno ne more sprejeti, da je oziroma ne prepozna več svojega otroka, ki se spremeni v odraslega otroka z čustveno zrelostjo, ki je nad starševo, in pa v bistvu nehata govoriti isti jezik. Zdaj, starši eni rečejo ok, ko vidijo, da je otrok bolje, in pa dojamejo, da se splača ali pa da je dobro, da se nauči drug jezik ali pa da se nauči govoriti otrokov jezik, ne, jezik od odraslega otroka, in pa se odnosi uredijo. Določeni starši pa, mislim, da je kar tam nekje pol razmerje, določeni starši pa enostavno so toliko trmasti ali pa toliko trdi, kakor obrneš, da noče se naučiti jezika, ki ga govori zdaj odrasel otrok, ker noče sprejeti dejstva, da ima odraslega otroka. In pa seveda tam pa ne najdejo skupnega jezika in se pa tudi odnos pač tem primerno deregulira oziroma razpade ali pa se gre v neko mirovanje, dokler pač se ne skudi nekaj, kar to lahko spremeni, ne, če se. No, jaz sem imela to srečo, če lahko rečem sreča, da sem imela obe situacije, ki si zdaj omenil. Ker tudi moja skolioza, če se vrnem na začetek, je bila v različne smeri zarotirana, če spomniš, nekaj na levi, nekaj na desni, ne. In tudi to, kar ti govoriš in učiš, se strinjam, desna očetova stravljila mamina, ne. In v bistvu jaz sem imela... Pri tebi je bilo bolj moško pa žensko vedenje. Ja. Desna stran je moško vedenje, ki seveda ima podlago v očetovem vedenju, ne. Leva stran je pa leva rama, leva roka, pa žensko vedenje, ženski vpliv, ki pa temelji na levi nogi, to je pa mama, ne. Tako. Tako da vpliva sta bila oba zelo močna, ker tudi ona dva pri sebi sta imela zelo močne spet podzavestne vplive, ne, ki so se odražali na meni. Ja, seveda. In ko sem se jaz spreminjala, se je potem tudi to, kar si zdajle povedal, drugače izrazilo pri očetu kot pri mami. Se pravi, oče dejansko ni hotel sprejeti drugačnega otroka in to mi je velikrat tudi na glas tudi tako povedal, ko si zdaj rekel. Se pravi, ti si čisto drugačna, ne, in napačna. In on to ne sprejme. Mama je pa 2019, ne, se pravi, da se tudi poslušalci razumejo, da je to zdaj obdobje od 2014-2019 5 let, ne, je prišla do mene in je ostala v moji hiši. In sva veliko takrat začela učiti od tebe, tako, ne? Ja. In še danes je tako in vsake toliko časa mi da vedeti, kako me spoštuje, kako spoštuje moj razvoj, kako ona vidi, kako ona to sicer ne razume vse in ne more, ampak spoštuje. Tako da ima zelo lep odnos. Ja, ste obrnili proces, ne? Ja. Ker po naravnih zakonitostih bi mogla mati učiti hčer, ne? In zdaj, če recimo je razvoj okolja zmeren, ne? Se pravi, da ni premočen, preveč hiter, to seveda tudi deluje, ne. Zdaj recimo v časih, v katerih pa mi zdaj živimo, je pa razvoj toliko hiter, da dejansko more priti do podvojenega učenja, ne. Najprej mati uči hčer, potem začne pa hčer, ki bolj razume sodobne čase, učiti nazaj mamo, ne. Seveda je pa spet tukaj problem, ker mora biti tudi mati pripravljena sprejeti vlogo, da je učenec, ne pa učitelj. Glede, koliko je mogla prej hčerka sprejeti vlogo, da je ona učenka, pa mama učitelj. Tista je naravna vloga, ta je pa zdaj že v bistvu posledica sodobnega časa. In zdaj, če mati tega ne more sprejeti, zaradi lastnih travm ali pa
nezmožnosti spreminjati delovanje svojih možganov, ne. Potem pride do zamer, do očitkov, do trenj, do konfliktov, ne, in pač zdaj ali se stiki prekinejo, kar je danes najpogosteje, zato so tudi recimo stiki med otroci pa starši vedno bolj taki krhki, ne, ker v bistvu otrok ve, da bi s tem, kar on ve o, ne vem, internetu, sodobni tehnologiji, spremembah, ki so del vsak dana, da ne moreš več recimo iti s hranilno knjižico na banko, kar tako kot včasih, pa da, ne vem, cel kup stvari je drugačnih, da bi lahko oni glih tako zdaj učili starše. So starši nočijo in so trmasto vztrajajo, da so oni starši od začetka in da bojo tak tudi do konca in pol tega pa otrok v bistvu začuti nesprejemanje, odpor, ne. V bistvu odnos postane neučinkovit, starš v bistvu tudi, ker se ne more otroka uporabiti za to, da ga bo z sočutjem učil novih stvari, pol seveda je neučinkovit v življenju v sodobnem svetu in bolj, ko je neučinkovit, bolj je jezen, bolj je razočaran, bolj je anksiozen, bolj je vzkipljiv, bolj je zloben, ne, in pol otrok pobegne stran, ker je odrasel otrok, mu ni treba več biti v odnosu s staršem, ne, ker zdaj, ko si ti majhen, Odvisen. ne moreš nič, pa ti sprejme starša takšnega, kot je, oziroma ga v podzavesti celo daš kot referenco, da je to normalno vedenje. Pa ko pa odrasteš, pa ti družba pusti, da greš, celo zahteva, da greš svojo pot, pa se staršev čim prej znebiš, zaradi tega, ker so ti v breme, ne. Samo težava je pa pol, da jasno, to pol pogosto preneseš pa pol na svoje otroke isti ta vzorec vedenja, ne. Da lažje spet, da bojo tudi poslušalci razumeli ali pa gledalci, kaj je v ozadju teh procesov, ne, zakaj ene mame pridejo nazaj, druge ne, in kdaj je to dobro, kdaj pa ni, ne. No, sej, kar se tiče posnemanja pa zgleda, ne, mi smo imeli pol tudi situacijo, se pravi, hči najstarejša je bila stara 9 let, leta 2014, ne. In sem že imela napotnico za ortopeda zaradi skolioze. Ampak ker sem imela toliko svojih drugih težav in problemov in se res s seboj ukvarjala in fokusirala na sebe, in začela delati pri tebi in se učila vaj, ko so se potem pri nas začele stvari razpletati, kot so se razpletale, sem jaz v roku 1 leta dejansko pogruntala, da Mija več nima skolioze. Kar pomeni, da je... Si ti ravnala odnose, je pol tudi otrok. Je tudi otrok, ja. Je tudi otrok, no. Tako da to je bil, no. Pa še moji 4 otroci, no, so bili v 5 letih, ne, so se pač rodili in je tudi to in stresi na telo in na čustva in hormoni in kemija, ne, ki vpliva. To je ekstremna obremenitev. Tako da tudi kot mati sem imela zelo močno tisto materinska čustva in motiv poskrbeti za otroke in vse ostalo, ne, ker je potem, ko so otroci rasli, če zdaj govorimo od dojenčka do majhnega otroka, kar sem jaz pri sebi zaznavala, je to, da sem ugotavljala vedno bolj, da nimam kontrole, ne. Se pravi, otrok je neka svoja oseba za svojim karakterjem in jaz počasi izgubljam kontrolo nad procesom ali komunikacije ali razvoja dogodkov ali česarkoli, in kar je za mene bilo zelo frustrirajoče, ne. In moja frustracija se je odlašala na frustracijo otrok, kar si tudi prej omenil, ne. In recimo, bom pač javno povedala, sem doživela, da sem bila alergična na hči. To je... Ne, tako da... To je zelo, zelo pogosto. No, tako da to ali pa sina, sploh nisem razumela njegove reakcije, ne. Zdaj govorimo pač o otrocih starih od 9 do 4 let, ne. Z učenjem IQ-ja in vaj in v bistvu tudi veliko razmišljanje, samoanalize in razmišljanje dejansko o mojem procesu med mano in mojimi starši, ne, sem se pa odpirala do otrok, to, kar si prej omenil, da sem dovolila, da me otroci učijo. Se pravi, to si mi večkrat dal vedeti, da otroci so samo zrcalna slika. Ne, se pravi, tisto nekaj moteče.
Ja, na pri tisti otroku- strani je meni informacija, kdo sem jaz, ne Ja. kdo je on. Ker v bistvu pri otroku nas najbolj tisto moti, kjer nas otrok posnema. Tako. In zdaj pri sebi tega ne vidimo, Ja. ker imamo v sebi senzorno-motorno amnezijo, ki nam blokira ali pa popačuje lastno sliko, kdo smo, ne. Med našimi očmi pa med otrokom pa ni senzorno-motorne amnezije. In pol otroka vidimo, kako se vede, in nam je to, da nam povzroča močno jezo ali pa alergično reakcijo. Čeprav otrok samo ponaša naše vedenje, ne. In pol nas moti na njem tisto, kar v bistvu imamo mi najbolj izraženo, ne. In to je tudi nekaj tudi eden od najbolj pogostih razlogov, ko pač zdaj v večletnem delu pri skoliozah, da je recimo hčer, najstniška hčer zamaknjena zarotirana tako, da ima prsni koš zarotiran v levo, je glih, da je mama alergična na njo, ne. Zdaj včasih se mama tega celo zaveda, večinoma ne, ampak na drugi stopnji podzavestno ima alergijo na hčer, glih tako, kot je imela njena mama alergijo na njo. In pa v bistvu hčerka ta alergičen vpliv, ne prenašam te, ne, sovražim te, čuti od mame in se odmika in se obrača proti njej čelno, da se nekaj zdaj najbolj ranljivi smo z boka. Če napad pride z boka, tudi pri vojski je najbolj težek in nujno je vedno, da se obrneš z obrazom proti nasprotniku, zato da se najlažje braniš, ne. In pol tudi otrok v bistvu podzavestno rotira prsni koš proti strani, iz katere prihajajo napadi, ne. In seveda je pol tudi, ko dela z takim najstnikom, ne, je ključno, da mama, oče, da ugotovimo, s katere strani prihajajo nezavedni ali pa tudi včasih sicer bolj redko zavedni napadi. In pol, ko se te napadi nehajo, ker običajno je pa glih to povezano s starši, ne, ker ima recimo mati skoliotičnega najstnika neurejen odnos s svojo mamo, pol v bistvu tisti bes, prezir, gnev in podobna čustva, ki jih ima do svoje mame, pa so potlačena, projicirana v hčerko, ne, ali pa redkeje na sina, če je edinec, je lahko tudi sin v tej vlogi, in seveda se pol otrok zvije, zato da odnos med mamo pa staro mamo od otroka ostane raven, pa ne bi smel biti, ker je poln krivic pa problemov, se pol otrok zarotira, ne. Se pri tebi je bilo, mislim, da isto in pol, in to mi je bilo meni zelo, sem bil vesel, da ti je uspelo takrat že, ko si rekla, da je hčerka okej, ne. Da ti je v bistvu uspelo izkrivljenost odnosa med tabo pa tvojo mamo preusmeriti med vaju dve, da ste se dve urejale, hčerko ste pa v bistvu pustile na mir, da je ona rasla v bistvu naravnost gor, tako kot je pač ne osebno ustrezalo, ne. Tako bi mogli biti, ne, pa ker večinoma pa kaj delamo je, da nerešene probleme s svojo predhodno generacijo pustimo take, ko so bili, in jih pol vede ali pa ne vede prenašamo na naslednjo generacijo, ki pa v bistvu pojma nima, kaj se dogaja, ne. In pa pride do tega, da so zviti, pa da imajo eno nogo krajšo kot drugo, pa da imajo disleksijo, pa da jih to boli, pa da imajo kronične probleme, ki so čisto nelogični glede na starost, ne. No, mi smo imeli pol še, tudi življenje nam je pač vodilo v nekaj zdaj, ali je to kako bi rekla, akcija, reakcija tudi življenja, glede na to, kako smo se mi razvijali, ne. Je bilo prvo, da je mama prišla k meni, no, potem je pa oče hudo zbolel in je prišel še on k nam živet, tako da smo bili one happy family, nas 7, meni majhni hiši, in potem je prišla korona in se tej hiši zaprli in smo reševali odnose, no, tako da zdaj, to je bilo zelo zanimivo obdobje. Zakaj sem pa to zdaj hotela omeniti, je pa zato, ker si zdaj govoril o teh urejanju odnosih direktno starši in ne z otroci, ne. Da smo imeli to, kaj vem, Big Brother sceno, če se lahko temu omenim. Se pravi, imela sem oba starša med sabo popolnoma
skregana, ne? Se pravi, ona dva sta tudi počasi dojela toksičnost njihovega odnosa, kako se je mama sprejemala, je tudi to. Potem odnos z mano kot z individualcem, ne? Se pravi, oče jaz, mama jaz. Potem pa še v zadnji 4 otroci, najstniki. Publika. Ne? In dejansko je prišlo do tega, da so bili publika. Da niso oni utrpeli škode nas jih bojev, ampak so bolj kot ne publika. In ko je oče hotel, on je pa imel to strategijo, njih povleči noter v zgodbo, ne, in je marsikdaj njim kaj tako namenil, ali pa lejte, kakva je vaša mama. Sem bila tako ponosna, ko so mu direktno vrnili nazaj, kakor da so pa oni bolj odrasli od njega. No. Ja, so mogli biti, ne. Se ti, če realno gledaš, si mogla tudi biti bolj zrela od tvojih staršev, zato da si lahko na njih dovolj, da si se odmaknila od njih, da si naredila distanco. S tem si sebi dala in njim možnost, da ste šli, recimo, lahko rečemo, v depresijo medsebojnih odnosov. In depresija, kar pomeni zmanjšanje odnosa, ti nudi možnost za refleksijo, da začneš razmišljati, kaj je zdaj, zakaj se to dogaja, kaj je sploh bilo narobe, in pa iz te refleksije greš lahko v akcijo, da spremeniš tisto, kar vidiš, da ni v redu. Ne? In zato moraš biti ali v to prisiljen, skozi bolečino ali pa bolezen, ker je pri veliki večini strank tako, da pridejo sem ali pa na program, ko je ali z njimi, ali pa še bolj pogosto z otrokom nekaj tako narobe, da noben ne ve, zakaj. Mogli bi biti vse okej, po vseh testih pa pregledih, pa ni. Sprav, bilo očitno je, da nekaj ne štima, pa noben ne zna določiti, zakaj. Ne? In pa v bistvu jih ta stiska otroka ali pa njihova prisili, da grejo v razmišljanje ali pa morajo iti v depresijo od nečesa, ne? In pol pridejo v to stanje, da začnejo tako, ko si ti prišla. In pol pride do tega, da si ti skozi to odmik, prekinitev odnosov ali pa ohladitev odnosov, spremenila svojo usodo, da si začela ti drugače razmišljati, da nisi pustila, da so predniki ali pa tradicija vplivala na tebe in te vračala nazaj v prejšnje razmišljanje, ki je bilo pa seveda podlaga za tvoje takratno stanje. In pol, ko si naredila dovolj veliko distanco, pol pa ni bilo več poti nazaj. Ne? In pa si bila pa v bistvu ti v višji čustveni zrelosti in pa si ti z višjo čustveno zrelosti lahko pomagala staršema, da sta ona dva v bistvu tako, pa zbila ti njun starš. Ja. In si tako kot dva skregana brata pa sestra med sabo, si ti svojo strpnostjo, vztrajnostjo, pa lahko rečemo tudi modrostjo, si jim počasen nastavljala ogledalo, kaj delata, pa si jim dala razlago, zakaj. In pa v bistvu, če je to dobro speljano, pa če ima ta starša dovolj velik interes, da bi rada te napake popravila ali pa odpravila, čeprav sta lahko že starejša, pa bi si šel k mislim, sej vseeno, teh par let, pa bomo pa že, ne, je to recimo za življenjsko usodo vnukov ali pa pravnukov, se ne da opisati, koliko je pomembno, ker s tem prekinejo prenos travm iz njihove pretekle sedanjosti v prihodnost svojih prednikov in v bistvu s tem sami sebi in svojim prihodnim življenjem v obliki njihovih potomcev prehranijo ogromen enega natrpljenja. Tako da je to v bistvu kaj ti je uspel, oziroma zdaj si prišla do tega, da je oče hotel potegniti otroka noter. Tako. Ne, pa so jim mu rekli, no pa saran, ne. Točno tako je bilo, gre. ja. In pa je videl, da dejansko, kad to te rukne, ne, da vidiš, da je 10-letna ali pa koliko je bila takrat najstarejša hči, stara 12-13, ne, da je bolj brihtan ali pa bolj zrel od tebe, če te to navrže v depresijo, pa ne vem, kaj te bo. Ne. Ja. Zelo me je presenetilo, no? Ker tudi seveda svojo hčerko, tako ko vsak mama hči imele najstniške
kako bi rekla, krege, mičkene in nesoglasja, ne, to je tudi del procesa, ne, normalno, da ni bajen vsak dan, ne, vsak dan je nov začetek s svojim koncem. Ja. Ampak njen odziv v tej situaciji je bilo, mami ve, kaj dela. In takrat je mene dvignilo tudi, kako bi rekla, nek dokaz, da resnično delam nekaj na sebi, spreminjam in s tem dajem nek zgled. Ne. In hčerko, ki danes je že 18 let stara, ne, in še vedno ima svoje boje, ne, in tisto, kar si prej omenil, da v nekih zadevah je bolj odrasla ali pa ima več informacij ali jih pa bolj sproščeno predeluje. Pa, ne, sodobnejše je. Tako, ne. Lahko jih gledamo recimo kot novejši model telefona ali pa računalnika, ki ima recimo boljše čipe, hitrejši procesor pa vse ostalo in logično, da je bolj prilagojen modernemu okolju, ki poskuša učiti recimo starejši model telefona ali pa računalnika, trike, kako v sodobnem recimo okolju biti boljši ali pa manj slabši, kot bi bil, če mu ne bi pomagal nekdo, ki ima drugače prilagojeno telo. Ne? Ja, no, tako da tudi jaz doživljam te situacije, ker ne bi hotela tega dovoliti, ne? In ta, ne vem, kaj je to, ego moj notranji in ta neka bariera, ampak ravno za tem, kar sem se naučila in kar vem, ne, si bolj zavestno lahko vplivam na samo sebe, da v tem ključnem trenutku sebe rečem, ne, stop, da dovolim njej in s tem tudi vidim, da otrokom dovolim veliko izkušenj. Se pravi, da ne postavljam nekih preveč meja tudi v doživljanju njihovih karkoli življenj, ne, samih po sebi, doživljenih čustev, ampak dejavno, da probam jaz biti bolj učitelj pa voditelj v njihovem procesu, ne pa nekdo, ki bi jim stvari ne bi dovolil. Ne. Ja, to je tudi osnovna funkcija starša, sploh mame, ne, ker realno sploh hčere, dve imaš, ne? Dve, ja. Od koga se poučijo biti ženske, pa mame, pa kasneje, ne? Od svoje mame. Ja. Zdaj, če vidijo, da, tako kot si prerekla, kot ti je rekla, da mama obvlada, ne? Da mama ve, kaj dela, to je tako, kot če si ti vajenc pri enem mojstru, ki ve, kaj dela. Je verjetnost, da boš ti dober v tem, kar se učiš, ne? V čem si vajenc, izjemno visoka in je pol verjetnost, da boš ti tudi postal mojster v tem, kar se učiš, verjetno še boljši od svojega mojstra, čez določen čas, ko boš dodal dosti izkušenj, pa tudi seveda dosti napak, izjemno visoka. In tak otrok v bistvu se ne boji novega dne in ne pride do tega, da hodi spat ob 2 zjutraj, pa se vstaja ob 11 dopoldan, ali pa da noče iz sobe ven, ali pa da ne vidi smisla, zakaj bi hodil v šolo, ker v bistvu vidi, da ga čaka solidna prihodnost, ne? Ker vidi recimo mamo, ali pa če je partnerska zveza, oba starša, kako se zjutraj zbudita v nov dan, pa ne rabita 2 kave, pa ne vem, kaj še, zdaj recimo vidim vedno večkrat v trgovini odrasle ženske, odrasle moške, ki imajo v nakupovalnih vozičkih energetske pijače, ki so včasih recimo, to so najstniki pil, ne. Danes je to ratalo že kar tako, se pije tako kot včasih kisla voda, ne. In pa vidiš, da tak človek ne zmore, ni dovolj učinkovit v reševanju problemov, da bi lahko z neko normalno življenjsko energijo, željo po življenju to reševal, ampak v bistvu rab cel kup poživil, od kave do cigaret, do energetskih napitkov in podobno. In seveda, ko otrok gleda takega starša, nima ne vem kakega optimizma, kaj bom jaz, ko bom odrasel, ne. Ker se v bistvu, če se zaveda ali pa ne, se uči reševanja problemov od svojih staršev in če vidi, da so oni neučinkoviti v tem reševanju, pol je on še bolj neučinkovit, oziroma se še bolj boji, ne. Pa seveda korak do kroničnih težav otrok, tako vedenjskih kot gibalnih, kot fizičnih, ali pa v odnosih je zelo kratek, ne. Ja, so procesi, ne, ki se tudi pri nas to dogajajo dnevno. Hotela sem samo tudi povedati, da
Jaz sem zelo potem imela namen tudi otroke učiti AEK, mislim, se to velikrat tudi omenjala, no. Pa nekako ni šlo. Mislim, da tudi sama verjamem, da dejansko AEK se lahko uči tisti, ki se želi učiti AEK, on kot sam prvovrsten. Ja, ne tisti, ki mu nekdo, dej, boš videl, ne. Smo znali se uležiti pa delati vaje, sploh sin, ta drugi po vrsti, ko je zdaj tudi športnik, se mi je zdelo, ampak on to dela iz principa druženja z menoj. Ne kot, tako da je nek drug namen. Kar pa sem delala in kar še vedno delam te vaje pred njimi, se pravi sredi dnevne sobe, da sem se udeležila, mislim, da 3 delavnice prek Zooma, ko smo jih imeli, pa je bila 2 mesec dihanje programa, pol 2krat po 1 mesec in sem to se delala sredi dnevne sobe, oni so imeli tisto kako večerjo, pa so se hecali, ko sem jaz dihala, pa delala, pa so se tak, ampak hotela sem jim pa s tem to pokazati, ne. To je dejansko pot, ne. Ko bojo rabili, če bojo rabili, ne, bojo poznali. To sem hotela pa če sporočiti, no, da sem se potem tako nekako zelo dobro poznajo. AEK, ne, tako, kar se z njimi pogovarjam. Se pa sploh starejša hči zelo zanimajo za psihologijo, tudi piše seminarski na to temo, raziskuje ljudi in vse vedenja, odnose, tako da je to njo tudi potegnilo, da je res zanima, zakaj pa kako. Ima zelo izdelana mnenja o vsakem od nas in jo prav rada poslušam in tako debatirajo veliko o tem. Ja, to je zelo koristno, ja. Ja, ker AEK, v bistvu se namen AEK je, da ga starš dovolj dobro uporabi, da ga otroku ne bo treba, ne. Ali pa čim manj, ali pa čim kasneje. Ker v bistvu AEK kot tak je, da se skozi njega učiš biti bolj čustveno zrela oseba. In seveda pol preneseš v bistvu otroku daš manjšo senzorno pa motorno amnezijo, ker jo imaš ti manjšo, ima on itak manjšo, in pol v bistvu on ne ponavlja tvojih napak. In pol seveda tudi ne rabi se AEK učiti, da ne bi ponovil tvoje napake, ker ga ti v bistvu že naučil, kako živeti, kako izgleda med višjo čustveno zrelost. In pa seveda z višjo čustveno zrelostjo je nezdrav vpliv sodobne družbe na otroka ali pa pol odraščajočega otroka vedno manjši, ne. Pa kaj je še tudi zelo pomembno, je to, da starš, ki razume, kaj je to sintropično agresivno čustvo, kaj je to entropično agresivno čustvo, kaj je to, kako je zelo pomembno, ali da mi v prihodnost, svojo prihodnost vlagamo sintropično agresivno čustvo, v svojo preteklost pa entropično, ne. S tem v bistvu neželjeno, tisto, kar ne rabimo več, puščamo za sabo. V prihodnosti pa ustvarjamo stvari, oziroma s sabo pa jemljemo tisto, kar rabimo v prihodnosti, ne. In ko to starš razume vedno bolj in tudi na lastnem telesu skozi vaje dojame razliko, potem bo postal v bistvu ne bo bremenil otroka. Če ga bo akutno, ko je pač mu nekaj ni v redu, zboli ali karkoli pač že je takega, in bo mu seveda otrok tudi rade volje pomagal. Če pa tega ne razume, ne, potem pa ne vede, kar je recimo glavni problem pri odraslih, ki imajo kronične težave zaradi svojih staršev, ne. V bistvu starš v svojo prihodnost, se pravi v svojega otroka, usmerja entropično agresivna čustva, ne, in s tem otroku v bistvu pomaga v narekovajih, da bo imel vedno težjo prihodnost, ne. Zato, da bi otrok svojemu staršu, se pravi v svojo preteklost pošiljal sintropično agresivna čustva, da bi s tem obdržal starša pri življenju, ne. In to je sploh pogosto, recimo, če starša nimata dober partnerski odnos, kar je pa recimo pri ljudeh, ki so bili rojeni, ne vem, 1950, 60, 70, ne, skoraj pravilo, zaradi tega, ker so glavnino časa usmerili v dvig materialne urejenosti, se pravi standard, hiša,
materialna varnost, ne, ki so jo takrat najbolj zaradi vojn pa pomanjkanja pogrešali, ker je spet logično, ker po vojni ni logično, niti smiselno, da bo šel dvigovati čustveno zrelost, ampak moraš prvo porihtati za štalco. Ne? Se pravi, da imaš kje biti, da imaš kje za jesti, da imaš neko varnost, da ne živiš od danes do jutra. Ne? In takrat je bilo logično, da so mogli odrasli se predvsem fokusirati na ta aspekt življenja. In seveda pa jim je zmanjkalo in časa in energije in znanja za čustva. Ne? Seveda so pa zaradi tega imeli težave njihovi otroci, ne, ker je prišlo do standard je bil višji. Zdaj, če je vojna, pa imaš ti hladna čustva do otrok, je to logično in tudi noben ne pričakuje, da boš imel drugačne. Če pa ti živiš v vedno večjem obilju, pa imaš čustva do svojega otroka, kot da je vojna, ne, podzavestno ponavljaš nek vzorec, bo pa otrok bil šokiran, traumatiziran. Ne, in recimo, lahko si z tega vidika pogledate, ne vem, Srečo na vrvici, ne, ta film, ki ga vsi poznamo, pa ocenite, kak je bil odnos med maticem pa med mamo, ne, pa kaj je v bistvu sploh Jakob je bil pes, ne? Mislim, Jakob, ne? Kak je v bistvu, kako funkcijo je imel Jakob za matica, kaj je Jakob kompenziral pa nadomeščal. In seveda, takrat je bilo kao, se to je cool, ne, so otroci odzunji, pa se družijo med sabo. V bistvu bil pa problem, ker niso imeli druge variante, kot biti en z drugim. In so v bistvu, zdaj logično je, da mora biti otrok med vrstniki, pa se učiti medsebojnih odnosov, ne, samo ne morejo pa vrstniki nadomestiti staršev. Ne. Ali pa če recimo, katerega je bilo vedno pol več ločitev, pa samohranilnih staršev, pa tako, ker je to tudi bilo možno izvesti. Ne. In pol otroci niso niti mogli videti, kako izgleda urejen partnerski odnos med staršema, ki ga ni bilo. In seveda, kje bo on zdaj ugotovil, ali pa se naučil, ali pa v podzavesti razvil sposobnost, da bo ohranjal partnerski odnos, kljub temu, da bo zavest usmerjal v službo, v družbo ali pa karkoli, ne, in pa seveda je ločitev vsak dan več, ne, znanja, podzavestnega znanja, ki bi ga otroci dobili od staršev skozi vzgled, kako imeti učinkovito partnersko zvezo, pa čim manj, ne. In pa pride do tega, da starši v bistvu ko so enkrat že starejši, imajo slab partnerski odnos in potem svojo potrebo, da bi nekdo ta partnerski odnos namesto njih urejeval, seveda usmerijo v otroka in pa na otroka vplivajo z entropičnimi čustvi, vas pokličejo po telefonu, pa govorijo, kaj je vse narobe, to vam dajo entropično agresivno energijo, zato da pa odrasel otrok, namesto da bi si entropično agresivno energijo usmerjal v sebe, pa v svoje otroke, jo pošilja nazaj staršem. Ne? In pa, če ti si entropično energijo pošiljaš v preteklost, ne moreš druga, kot v prihodnost pošiljati. In pa se ta cikl ponavlja. Ne? In pa so otroci vedno bolj v stiski, pa rihtajo stvari, da bo stvari za nazaj, da bojo dobre, v prihodnosti so pa slabše. Ne? Verjetno se prepoznaš v tem. Ja, absolutno. Kad tebi je uspel to prekiniti, da sta starša v bistvu nehala te sesati, pa v tebe imati energijo pa čas in pa si pa proces obrnila, da je v bistvu tvoja mama, pa pol kasneje tudi tvoj oče začela vedno več, ker sta med seboj imela boljši odnos ali pa manj slab odnos, da sta pa lahko dajala tebi pa tvojim otrokom več sintropične pa manj entropične energije, ne, in pa vsi zacvetijo, ker po vrst gre to za drugim. Ne. Ja, tukaj se zdaj na mami bolj, kot na očetu poznalo. Tudi odnos med mamo in vnuki je tudi zelo lep. Ne. Tukaj tudi ona razume, kdaj je dovolj in kje so tiste meje, ko jih ni prav, da jih prestopi. In v bistvu danes, ko gledam, smo res one big happy family, ker prej sem sarkastično to rekla, ne, ampak danes pa je, ne, kjer se tudi, seveda, mene par ni, mama je z njimi, pridem, so se neki skregale, sploh za hčerko, 2 dni je ni, pride nazaj, ne, ko mi čaka, da jo spet vidi in
Sej, ne, da se ne bo narobe razumeli, tudi kreganje samo po sebi je v redu, ne, je zdrav ventil, ne, samo mora biti v neki... Če je učinkovito. Tako, no, točno to, ne. In to vidim, da se znamo kregati, kar se prej nismo znali, ne. In tukaj vidim tudi svoj napredek, da jaz tu znam povedati, kaj me moti, koliko ne, da znam sprejeti kritiko, kar prej tudi nisem bila toliko sposobna, da znam, kako bi rekla, tudi pravilno analizirati kritiko, kot tudi, prej sem bila tudi v situaciji, če sem jo sprejela, sem pol spet preveč vrgla na sebe, ne, pa sem bila preveč samokritična, ne, da zdaj tu rečem, ok, tole res nisem v redu, ampak to hudo pa spet ni, ne mislim, da sebe dobro poznaš, realno, da znaš, realno, to je. Vsi smo dejansko v realnem svetu zdaj bolj prisotni, kot smo bili prej. Ja, za kar je pa treba imeti pogum, ne? Ja, pa dovolj visoko čustveno zrelost, da ne rabiš skrivati resnice pred tem, ker je prezahtevna, da bi jo čutil, ne? Pa da bi jo sprejel in pa v bistvu jo zapakiraš v nek, recimo celofan, ampak za ta celofan porabiš pa ogromne energije in je pa nima za druge stvari, ne? Je pa vsaka faza bila razvoja, recimo tudi Aiki metoda, ne, pri tebi, pa tudi moje vzporedno življenje, kak je teklo, ne, je imel neko spet svojo zgodbo. Ne, zdaj, ne vem, kdaj si bilo dihanje, je bilo 2018 prvič, se mi zdi, ker prej ga ni bilo, ne? 2019. September, ne, v Ljubljani. Bila ena delavnica, ko sem ta bila prva, ja. Ja, no, tam sem bila jaz, ne. 2019. Pa sem prej, se pravi, 2014 delala in vaje se učila, ne. Pa mi je delavnica, ko si spet nekaj omenil starše, ob dihanju, ne, in sem jaz ostala brez zraka, ne, da veliko povedala o tem, kak še nisem uredila odnos. Pa je že 5 let bilo od začetka ureditve in veliko sprememb, super, na boljše, ampak sem bila še v tem globokem procesu. No, pa bi pa omenila delavnico, oziroma to 60 dni Aiko dihanje, ko smo imeli prek Zooma. To je bilo zahtevno. Tisti je bilo brutalno. Imel sem jo 2-krat, pa sem pa jo... Tisti je bilo brutalno, pa sem jaz veliko že delala na sebi in bila s tabo povezana, ne. Jaz tudi sem ena tistih, ki nisem veliko vprašanj postavljala, ki sem dovolila drugim, ko so te šele spoznavali, ne. Pa tudi iz vprašanj drugih se veliko učiš, ne. Tako da in od tvojih odgovorov, ne, tako da... No, in jaz sem takrat doživela, to bi rada povedala danes v tej oddaji. Ti si omenjal, kako v bistvu potem vpliva vse te misli na telo. In jaz sem sanjala, da sem prebutala očeta. Ja, to je pogosto, ja. Okay, ampak sem se zbudila iz sanj in nisem čutila rok. Pa so bile, nisem jaz ležala na rokah, nisem nič ni bilo na rokah, so bile mirno ob meni, kar meni prekrvili, to bi po vsej logiki morala funkcionirati. To je. Ampak so bile, jaz jih premakniti, jaz jih nisem čutila, zapravo sta obe roki sta zaspali. In me potem začelo vse boleti in sem dolgo časa rabila, da sem sploh lahko prste premaknila. No, to je v bistvu tipično za REM spanec, ne, ker REM spanec je tak, da se periferija odklop, ne, se pravi ta periferni živčen sistem, proprioceptičen, še posebej živčen sistem, ki kontrolira ali pa določa gibanje rok pa nog, se med REM fazo spanja izklopi. Teda dejansko se noge pa roke med tem spanjem niso več povezane z možgani in glede zaradi tega, da lahko sanjamo. In zdaj očitno si se zbudila že iz sanj, da si se zavedla, stikalo za priklop rok pa nog je pa v bistvu bilo še zmeri na off, ne. Določeni ljudje imajo to zelo pogosto in mislim, da ima prav ime, ima diagnozo tako stanje, ne vem točno z glave, kakiro, se pravi, v bistvu se zbudiš, pa imaš občutek, da si ohromel. In to, ko sem imel 2 primera, s katerimi sem delal s takim stanjem, je bilo pri obeh več kot očitno, da ima ta morilski bes oseb, ne, da dejansko bi ubila nekoga. In seveda, če tega nočeš narediti, ne, tudi v sanjah ne, moraš zablokirati in pa se lahko ta stikal gre toliko močen na off, da ga tudi, ko se zbudiš, ne daš na on. In pa recimo z dvigom čustvene zrelosti sta tudi ona dva v bistvu to nista več rabila ubiti svojega očeta ta pravga,
ampak sta v narekovajih ubila očeta, ki sta ga imela v sebi. Se pravi, sta določeno vedenje, ki sta ga pobrala po svojem očetu skozi vzgojo, pa skozi genetiko, ne, sta dejansko toliko spremenila skozi IQ, da sta to staro verzijo očeta pustila v preteklosti in šla naprej z, recimo, očetom 2.0. In pol ni bilo več potrebe sanjati, da se bojuješ proti lastnemu očetu. Tako kot pri Hamletu, recimo. Se to tega je v teh, sploh v pesniških, v pesmih ali pa knjižnih delih ali pa tudi v filmih, v nadaljevankah je te tematike. Izraženo, ja, veliko. Se tudi, recimo, če gledate, pridete na začetku, ko si razlagala, koliko je oče pač ni hotel te poslušati, ne. Sem se spomnil na Ostržka, ne. Ke v Ostržku je isto, ke sta oba v kitu noter, pa Ostržek reče očetu, ne, Pepetu, da bi lahko zakurila pohištvo, da bi z dimom šla ven iz kita, ne, pa on ni pustil, je rekel, ne, to ne, ker sam se tega ni spomnil, pa je bil kdo ve koliko let noter. Pa je prišel pa mlajša verzija očeta, se pravi njegov sin, ne, Ostržek, ki ni bil več lutka takrat, ampak je bil že fant, ne, mu je dal idejo, kako bi to lahko zboljšali, tako kot otrok da idejo danes staršev, lej, zdaj imaš, ne vem, Google, imaš to, imaš ono, elektronsko banko, daj tako narediti, ne, on pa ne bom, jaz delam tako, ko sem navajen in pusti me primer, ne, in pol reče sin, okej, pa delaj, ne, pa se umakne, ne, in pol pa oče pa žalosten ali pa užaljen, ko ga je sin zapustil, a čisto sam je, ne, in po Ostržku je pol tudi na koncu Pepe rekel, okej, ajde, pa daj zakur to, in pa je pa v bistvu to pripeljalo do tega, da sta se rešila ven iz kita, ne. In to je v vsaki družini, mama, hči, oče, sin, je ta proces, ki je v Ostržku ful lepo opisan, če ga bereš recimo na tak način prisoten, ne, samo spet je pa potrebno pustiti novi generaciji, da prevzame recimo vajeti, ne, kar se pa veliko staršev z vsemi štirimi upira, ne, in pol ne moreš druga kot pač jih dati na stran, zato da preprečiš, da se ta negativen vpliv preteklosti prek tvojega življenja preneseš še na tvoje otroke, ne. Ke pa gledaš otroke in ti je pol hudo, samo ponovadi jim je hudo, ko je že skoraj prepozno ali pa tudi prepozno, ne. Ja. Tako da, kak je pa zdaj, recimo, saj gledalcem bomo dali tudi pod podcast povezavo na ke Ivanin primer sem obdelal skozi študijo primera, ke imate na naši spletni strani, pa si boste lahko pogledali slike, kakšna je bila 2014, pol kdaj smo to napisali, 2022, ne. Ke zdaj vidim, da si šla spet naprej, se pravi ta nova partnerska zveza očitno na tebe blagodejno vpliva, tako da te moramo še enkrat poslikati, pa dati update gor, ker je zdaj pa v bistvu skoliozo skoraj že se je ne vidi, ne, in ko boste pogledali, kaka je bila 9 let nazaj, lahko vidite, kaj se da vse, če veš, kaj delaš, pa če si dosti odločen, pa ne odnehaš takrat, ko je težko, kar je pa dostikrat, tako kot vse v življenju, vse, kaj je dobrega, pa trajnega je, se treba pomatrati, pač tako je in tako tudi vedno bo, ne, da lahko pol tudi boste videli, kak potencial imate na voljo, če se lotite stvari tako, ko se zagre, ali pa tako, ko je možno, ne. In kak je zdaj recimo trenutno stanje? No, ta študija, ne, recimo je tako lepo napisana s svoje strani, tako da hvala, no. In tebi tudi. Ke si tako lepo tudi povzel mene kot mamo, ne, in to mi je pač všeč, tudi v tej vlogi se tudi res vidim. In si zelo lepo napisal, da se bo ravnovesje našlo, ko se bo našlo tudi ravnovesje, se pravi spolov, moški, ženska, ne. Ja, ke pravi, bilo preveč ženskega vpliva. Ko se bo našlo tudi ta drugi pol, ki pa je pač nujno potreben za ravnovesje. Ne bom rekla za preživetje, ne, ker lahko preživimo za ravnovesje oziroma za ta balans je pa res potreben, no, in to se je tudi v tem pokazalo.
ko imam zdaj zdravo partnersko vezo, ne. Zdrava je iz nazora prvo, ker sem jaz zdrava, se pravi, da jo tudi razumem in delam na njej še vedno, ne. Prav vsak dan. Da je tudi partner veliko dal v življenju skozi, da dela na sebi, ne, in da je čustveno zelo zrel, ne. Da dejansko tudi se oba zavedava, da bova še čustveno zrasla, ne. Se pravi, ni to konec zgodbe, da rečemo, tukaj je stop. In da, ker je to zrel moški, potem kaže zgled moškega v naši družini in vpliv. Obenem je pa še nekaj drugega tukaj dano, je pa to, da sem jaz lahko danes ženska. Se pravi, v naši družini... To ne bi mogel biti moški. Ja, no, tukaj bom kar javno priznala, da sem s tem imela probleme, ali pa jih imam še, oziroma jih imam manj. Ampak jaz pač v svoji družini, da sem stvari napredvala strumno v svoji... Resnici na ljubo, ne, če si sama, pa se seliš v novo hišo, pa imaš 4 otroke, ne moreš drugače živeti, ne moreš imeti sam ženski princip, ampak moraš imeti zelo močen moški. Ker drugače bi pač rabila nekoga, da te rešuje, tako si pa rešila sebe in otroke, in pol v bistvu tudi starša. Tako. In zdaj, če gledaš, koga si se mogla rešiti, tudi cela četa ljudi. Tako. Torej, ti ne moreš to z ženskim vedenjem izpeljati, ne. Pol pa bolj, ko je bilo vse rešeno, bolj si šla ti v žensko vlogo, tako, ko imaš telo. Ja, res je, ja. In pa se je tudi pojavil ta prav moški, ne. Tako. Kar je pa ta sprememba, ki bi rada povedala, je pa ravno vpliv vse te situacije na moje punce. Obe. Se pravi, zdaj imajo pred seboj mati, ki je ženska, in imajo zgled, kaj biti ženska. To je danes redkost. Celostno. Ne? Celostno, ja. Na telesnem in zavestnem nivoju, ja. Tako da sem hvaležna, no, tudi v življenju, da mi je dalo vse to, da spoznam, ne, da imamo še, upam, veliko časa pred seboj, da bomo še kaj spoznali, ampak da res zavestno živimo v realnem času, v realnem svetu in to je veliko vreden. Pa si kdaj razmišljala, kakva bi bila pa, recimo tem, alternativna realnost, če 2014 ne bi, da bi recimo po prvi terapiji rekla, to ni za mene ali pa jaz to ne morem, pa bi pač šla, pa kak? Zgodba moje mame. Zgodba moje mame, zaklenjena v odnosu, kjer ne želi slišati resnice, kar pomeni, če hočeš predstaviti resnice, se te otepa. Za vedno hujšo skoliozo, kifozo, vse možne grbo, ki je zrasla, ne. Tudi frustracije, tudi, kako bi rekla, reakcije, ki niso kontrolirane. Izbruhi. Zelo velika žalost, ne, v prsih, težko dihanje. Tam bi bila... Obup, ja, točno tako. Danes sem drugje in danes je tudi mama moja drugje. Ne. Njena skolioza se ne more zdaj nekaj veliko... Posebej se pa je malo zravnala, ne, tudi zadihala, ne, tudi na sebi naredila, ne, če mogoče, da gre na pedikuro pa frizerju, ampak veliko tukaj povem, koliko ona zdaj da na sebe več. Več, kot prej, ja. Tudi z branjem knjig pa poslušanjem, ne, ona je sicer zdaj 77 let stara, ne, na to, je kar že starost, ampak kljub temu, kar me pa najbolj razveseljuje, ko jo gledam, pa kaj bi si želela, vsako jutro je njej nov dan. Ja. In ima novo nalogo, ali je to kupiti tisto, kar je na popustu, pa ima potem, kdaj gre bus, da bo šla to kupiti, ali je, da bo šla na sprehod, ker je lepo vreme in bo tistih 3 kilometre naredila, ali pa še posebej, kaj bo kuhala. Ni pomembno. Pomembno, da ima ona se zbudi in ima ta plan, to, ko si prej omenil za se ne boji sončnega vzhoda, v bistvu, ampak se ga veseli. Navdušena je. Ja, navdušena je. Zdaj je sama, ne, oče je lani umrl, in je vsako jutro je tudi moj klic, ko se peljem v službo, kjer je tudi naše življenje prek pogovora, tudi njeno življenje in jo s tem tudi bogati in ona bogati nas, tako da mislim, da smo v tej neki sinergiji zelo dobro zaživeli. Krasno. Da, najlepša ti hvala za to, da si bila pripravljena to tudi povedati, pa obrazložiti zelo lepo. Mislim, da bo tudi marsikjerem od gledalcev to pomagali
videti, da obstajajo načini, kako nekaj, kar se nam zdi, da je vklesano v kamen, se da spremeniti, ne. Ker dejansko se da, ni lahko, ne da se na hitro, je pa, ko enkrat si dopustiš razumeti, kako fizika pa čas vplivata na kamen in na naše telo seveda in na naša življenja, da je relativno enostavna logika, kako se da to narediti, ki olajša proces, nikakor pa ne naredi, da je lahek, ne. Tako da upam, da vam bo pogovor bil v pomoč, za boljše razumevanje, kaj se vse dogaja med ljudmi, kaj se dogaja znotraj nas, okrog nas, kako naša preteklost določa sedanjost, kako sedanjost določa prihodnost in kako lahko z drugačnim razumevanjem vpliva preteklosti na sedanjost, z manjšo senzorno-motorno amnezijo, pa senzorno-motorno odtujenostjo in višjo čustveno zrelostjo sebi in svojim staršem in svojim, še posebej pomembno, svojim otrokom spreminjamo usodo oziroma prihodnost, ki jih čaka za vogalom, če hočejo ali pa nočejo. Tako. Hvala tebi za povabilo, hvala tebi za to, ker si, kar ti velikokrat napišem, ne? Ja, ker sem res vesela, da se pač v življenju vse to zgodilo in da sem uspela priti do te točke, kjer sem danes. Pa še bi rada sporočila, da dejansko tisti pogum, ki si omenil, ne, to v bistvu pogum je predvsem pogum pogledati v sebe. Ja, in če si ti dosti pogumen, pa da sebe, to si velikokrat mi ti rekel, pogledati realno, kaj sem jaz realno, pa lahko tudi nekaj spremenim, ne. In potem lahko tudi nekaj imaš ta pogum vplivano tudi na okolico, ne. Se pravi, ni pogum biti v boju z okolico, pogum je dejansko res pogledati v ogledalo. Boj s sabo v bistvu, Boj se seboj, ja. da prebiješ to odpor do spoznanja, ker zdaj problem je, da spoznanje vodi v spremembo, vsaka sprememba je pa povzroči odpor. Zdaj, ker se nam upira spremeniti, imamo pol odpor do spoznanj in pa se zapremo v kletko, da je vse isto, da se nič ne da narediti, pa da so drugi krivi za tisto, kar se nam dogaja. Od horoskopa do genetike, do usode, do vseh teh stvari, ampak vse se da vsaj delno spremeniti. Ene bolj, druge manj. Tako da, hvala lepa in lep pozdrav vsem. Hvala.